Si nam habla. Prišli dokada na tale bon. Tašne bone, kod je čas zdaj, to smo imeli pred novem 30 leta majku. Dobro, da to velja sam za pir. Dobro, zdaj so drugačni časi, imamo drugačen dar, imamo pa tudi, je je lepše kot pri nas doma. Gorenski fant, z vabo na vse spomnimo. Ja, ampak je bilo to po en stran tudi fajn. Za eno izjavo bi vas prosil. Zelo pomembnemu dogodku sestavljamo del današnjega semanjega dne na Bučki in to je Šarkeljada. Družbe leta zelo uspešne in 13. državno ocenjevanje Šarke in 19. Šarkeljada. Zaradi tega, da ne bom jaz zgubil preveč besed, predsednica Društva podeželskih žensk Bučka, gospod.
Karolinica. Kar štirje naj so dobili vse točke, vse možne točke. To pomeni, če bi dobil kakšno točko več, bi bilo že narobe. Bi bilo slabše najbrž. Mi bomo še enkrat zaploskali zaradi takšnih kuharcev, ali nam ne bilo treba hujšati. Hvala lepa še enkrat, iskrene čestitke. Jer bo več plačal, jaz ga bom bile.